Počkat, kde jsi? Živjo, lepo pozdravljeni. Najprej mi dovolite, da vas vse lepo pozdravim. Želim blagoslovljeno leto. Zdaj pa vam predstavil, kdo bo danes sodeloval na tem vašem srečanju z vami. Metka Zevnik, sovoditeljica, koalicija za otroke gre, dobro poznate. Potem Alenka Čampa, koordinatorica priprave zakona, ki ga bomo danes predstavili. In pa Urška Zupančič iz civilne pobude spoštovanja različnih, ki se tudi pridružuje sopredlagateljstvu tega zakona in bomo skupaj poskušali v tej javni razpravi, da se čim širše javno soglasje za ta zakon, ki ga predstavljamo. Sedaj pa vabim najprej Metko, da spregovori par besed. Ja, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Torej, danes smo zbrani tukaj kot Vseslovenska koalicija za otroke gre, ker smo zvesti našemu programu. Ta program je nastal že, bi rekla, skoraj 11 mesecev nazaj in zvestoba dani besedi je naša velika vrednota. Vrednote pa za nas niso reklamno blago in zato smo danes tukaj. To je ta, bi rekla, naš program. Jaz vam bom drugo želel na koncu tudi razdelila še nekaj izvodov. Se je že poznan, takrat je bil posod, ko smo zbirali podpise. No, ampak eno načelo v tem programu zapisano je za mir pred nenehnimi delitvami. In v okviru tega načela je bila zapisana 8. točka tega našega programa, ki se je glasila tako, da naj se uredijo vse socialne in ekonomske pravice tudi istospolnih parov v enaki meri, kot to velja za vse druge pare, pa ne zgolj samo pravice, tudi dolžnosti, ki izhajajo iz zakonodaje. Vendarle v posebnem zakonu, ki ne bo posegal v družinsko, temeljno družinsko zakonodajo. In danes bomo to predstavili, namreč v tem slabem letu nismo zasledili, da bi kdorkoli tak zakon pripravil, ker na koncu te točke smo napisali, naj se končno uredi. In smo vzeli stvar, bi rekla, v svoje roke, enostavno zato, ker smo v stalni pripravljenosti, lahko rečem, ravno v tem, da pomagamo tej deželi priti do miru brez nepotrebnih delitev. Hvala. Lepa Metka, zdaj pa vabim Alenko Čampo, odvetnico, da predstavi sam zakon. Ja, dober dan tudi v mojem imenu. Jaz tukaj v roki držim delovno verzijo tegale predloga, ne, tako da boste vedeli, svež je, tukaj noter imamo še natisnega, še tako zelo reprezentativno ohranjenega, bolj razvezanega špiralo, tako da boste vedeli, da je res predlog, da še ni zakon. V osnovi je naš krovni zakon, ki je oziroma predlog zakona o ureditvi položaja istospolnih partnerskih skupnosti. Predlog temelji na preiskavi oziroma na raziskavi Mirovnega inštituta. Potem je treba vedeti, da se v zakonu spreminja in uraja 60 zakonov in od tega je 117 členov. Kar je treba še posebej poudariti je to, da smo v predlogu zelo dosledno upoštevali korektnost nomotehničnega pristopa, ki v osnovi temelji na nomotehničnih principih, na nomotehničnih smernicah, kar pa pomeni, da se posamezna vprašanja urejajo tam, kjer so urejene že za vse ostale. To pomeni tudi, da je to najlažje in najbolj v resnici za uporabnost, za uporabo vseh, bodi si istospolnih partnerjev, bodi si tudi vseh zaposlenih v državnem aparatu, v državnem organu, zaradi tega, ker je dikcija zakona po teh pristopih oziroma po tem principu tudi najbolj jasna. In tretja stvar, končno je tudi najhitrejše, da se vsa vprašanja uredijo, se pravi vsa vprašanja, ki so bila v zvezi z referendumsko voljo dana in so odprta tudi uredijo. Hvala. Sedaj bi pa prosil še Urško Zupančič, da predstavi
stališče, ciljne pobude za spoštovanje različnih. Ja, najprej lepo pozdravljeni v našem imenu. Kot veste, smo se mi kot civilno-družbena pobuda procesu pridružili v času pred referendumom, torej nekaj tednov pred samim referendumom. Mi smo že pred samim referendumom rekli, da želimo sodelovati pri vprašanju, torej pri zakonodajnih rešitvah, tudi potem, ko bo referendum končan. In mi v naši pobudi se zavzemamo za to, da se vprašanje posebej istospolnih skupnosti rešuje v dialogu, torej na strpen način, in vabimo k sodelovanju tudi vse druge, ki so sodelovali v času pred referendumom, da tudi v tem procesu, ki teče zdaj, še naprej sodelujejo. Torej, mi smo zato, da se ta vprašanja v naši družbi detabuizirajo in rešujejo na strpen način v dialogu z vsemi deležniki. Toliko. Pa se lahko zelo konkretni, kaj prinaša zakon, kakšni konkretni spremembe. Pravim, da bomo postega našemo, dajte vsaj ponazoriti. Pa raje povejte, katerih pravic istospolnim partnerjem ne dajete, ki jih imajo zakonci. Ta zakon izenačuje čisto vse pravne položaje istospolnih partnerjev z pari različnega spola, razen ko gre za posvojitve, ko gre za umetne oploditve, ko gre za vlogo mame in očeta za razvoj in vzgojo otroka. In seveda dajemo še eno omejitev v tem zakonu, sicer da uvajamo zelo pomembno stvar, ne pri to. Uvajamo zelo pomembno stvar, ki je bila tudi v noveli zakona zavrnjenega na referendumu notri in tudi v zavrnjenem ženskem zakoniku. Uvajamo neregistrirano istospolno partnersko skupnost. Zdaj, in to istospolno, neregistrirano istospolno partnersko skupnost izenačujemo v vseh vidikih, kjer je izenačena zunaj zakonsko skupnost med moškim in žensko. Razen v prej omenih, kot sem povedal. In pa eno omejitev pa dajemo pri neregistrirani partnerski skupnosti, in sicer, da ne more nastati brez soglasja obeh partnerjev v študentskem domu oziroma privatni študentski sobi v času študija oziroma srednje šole, v domovih za ostarele in v drugih vzgojno-varstvenih in zdravstvenih zavodih. Se pravi, to so omejitve, ampak te omejitve ne kakršnikoli drugim namenom, kot samo s tem, da ne bi prihajalo do zlorab. Torej, zgolj z namenom preprečevanja zlorab. Sicer pa, kot je rekla odvetnica Čampa, gre za to, da zakon posega na 60 zakonov. Ne gre samo za pravice, gre tudi za dolžnosti, ki jih so spolni partneri s tem dobivajo, in tudi omejitve. Naprimer, do sedaj, recimo, neregistrirani so spolni partneri, je lahko bil eden sodnik, eden obdolženec v postopku, pa se sodniku ni bilo potrebno izločiti in tako naprej. Cel kup takih, lahko rečemo, kar privilegijev je do sedaj v zakonodaji bilo in tudi ti privilegiji se skupaj z podeljenimi pravicami in dolžnostmi odpravljajo. Se pravi, gre za izenačitev vseh pravnih položajev, razen z omejitvami, ki jih je postavila referendumska volja ljudstva 20. decembra. Tako pravice registrirane istospolne skupnosti bodo zdaj, čeprav razumemo z izjemo teh, kar se tiče otrok, posvojitev in tako naprej, adekvatne tistim, ki jih imajo zakonci, in neregistrirane skupnosti tistim, ki jih imajo zunaj zakonski partneri. Natančno tako. In po našem predlogu, po naši analizi, se jim dodeljuje več, se pravi okrog 52% pravic. 48% analiza teh zakonov kaže na to, da se stvari, ki so doslej zelo slabo urejene, urejejo po pravičnosti oziroma po enakopravnosti. Ker vi morate vedeti, da če se gremo izenačitev hetero in homo skupnosti, je prav, da tudi na homoseksualni skupnosti prevzamejo tako pravice in dolžnosti te skupnosti. Ne samo, da imamo posledice in zahteve in dolžnosti samo pari oziroma zakonci heteroseksualnih skupnosti, pač moža in žene. Tako da tlele ne gre
za odzem kakršnega koli privilegija. Gre za to, da se končno ta področja uredijo, kot bi mogla biti urejena. Ne? In tak predlog zakona bi že zdavnaj mogel biti v Sloveniji. Ne sem prepričana, da ga državna uprava oziroma javna uprava bi ga delala 2 leti. Mi smo ga bili pa sposobni s trdim delom, s predanostjo in predvsem sodelovanjem pripraviti in vam ga predstavljamo v 1 mesecu. Še plačni dodatek bi dobili. A je vaš predlog, da se odpre vseh 60 zakonov, ki ste prej rekli? Nomotehnični pristop kaže drugačno prakso. Ne? Zato smo ga pa tudi uporabili oziroma temelje in smernice nomotehničnega pristopa uporabljamo v tem zakonu. Je pa nekaj potrebno povedati. To je predlog. To je predlog, ki ga dajemo v javno razpravo. Mi ne mislimo, da smo najpomembnejši. Mi ta predlog dajemo kot izhodišče za pogovore za vse, ki so zainteresirani. Najprej seveda organizacijam homoseksualnih aktivistov, potem pa vse ostali civilni družbi, politiki in vsem ljudem, ki želijo prispevati v tem procesu. Se pravi, odpiramo ta trenutek 1-mesečno javno razpravo, v kateri želimo zbrati vse predloge in ta zakon nadgraditi, izboljšati, tako da bo dejansko lahko deležen najširše javne podpore. Se pravi, to je ponujena roka dialoga in res vabimo vse zainteresirane, da se pridružijo k temu dialogu in da končno res v najkrajšem možnem času uredimo ta vprašanja, ki vemo, da že kar dolgo časa obremenjujejo slovensko javnost. Dajmo to res rešiti. Sedaj je referendum na konec, rezultat je znan, ampak dajmo stopiti skupaj in rešiti zadevo. Ste mi ali položili državni zbor, se bi spešno stranko povezali ali boste zbirali podpise? V primeru, da bomo zakon, upam, da usklajen državni civilni družbi, lahko dali s soglasno podporo preko strank v državni zbor, potem bomo to naredili. Se pravi, če bodo predlog podprle vse stranke v državnem zboru. Če pa te podpore ne bo, bomo šli zbrati podpise za vložitev zakona v državnem zboru. Jaz vendarle, glede na to, da upam, da je interes vseh, da se ta vprašanja uredijo, da so ta interes izkazovali celotno referendumsko kampanjo, da bodo to podkrepili potem tudi z dejanjem, ko bo čas za to. In res, že sedaj jih vabim, da se vključijo v pripravo tega predloga, da ga maksimalno uskladimo in izboljšamo in da potem res lahko soglasno podporo gre v državnih zborih in v najkrajšem možnem času tudi sprejeti. Kako vprašanje dedovanj, zavarovanj in ostalih stvari? Vse to je urejeno. Kako pa mogoče vaš odziv na prejšnji mesec referendumu je Möderndorfer zakon o partnerski skupnosti? Je ta zakon po vašem mnenju tudi primeren? Se z njim v ključnih točkah strinjate? Lahko skupaj šli s tem zakonom prinotri, ali je ta vaš zakon tisti, katerega si želite, da bi ga na koncu sprejeli? Ključni problem zakona, ki ga je predstavil poslanec Möderndorfer, je to, da v veliki večini vsebine posega na zakon o zakonski zvezi in drugih razmerih, katerega novela je bila zavrnjena na referendum. In po našem mnenju ta zakon v naslednjem letu ne more biti sprejet. Se pravi, mi predlagamo rešitev, ki je lahko sprejeta v najkrajšem možnem času, medtem ko Möderndorferjev zakon bi po našem trdnem prepričanju moral čakati več kot 1 leto, zato da bi lahko bil obravnavan v državnem zboru. No, nekateri ustavni sodniki so podali drugo mnenje, da to ne onemogoča državnemu zboru, da bi pač posegel na to področje. Vete, zakonska dikcija zakona o referendumu in ljudski civili je tukaj jasna. Veste, še eno govori, da ne more biti v enem poroku enega leta sprejet zakon, ki vsebinsko posega v odločitev, ki je bila sprejeta na referendum. In ta zakon, ki se v veliki večini vsebinskih členov nanaša na zakon o zakonskih zvezi in ljudskih razmeri, ki je bil, katerega novela je bila predmet referenduma enostavno, po našem trdnem prepričanju ne more biti sprejet prej kot v enem letu. Tako da, mi smo trdno prepričani, da je ta zakon tisti, ki je lahko sprejet v najkrajšem možnem času, zato predlagamo, da se tiste dobre stvari zakona, ki ga predlagal poslanec Möderndorfer, združijo s tem, kar mi predlagamo in da gremo skupaj naprej potem z sopredlagateljstvom tudi njega v državni zbor. Mi želimo, vse pravim, doseči najširšo možno soglasje v tem predlogu zakona, seveda potem, ko ga bomo skupaj še izboljšali. Glejte, najprej moramo dolg za nazaj narediti in to je naš dolg, ki izhaja še iz referendumske kampanje.
pa kaj dobro, nekaj se bomo pa začeti pogovarjati. In daj ima, če kdaj planirate, bi lahko bil ta predlog zakona v državnem zboru? Mi računamo, kot smo rekli, da bo zdaj potekala intenzivna enomesečna razprava. Če bo potrebno kakšen dan dlje, si bomo dodeli tudi še kakšen dan dlje. Potem pa bomo ugotovili, ali obstaja soglasje odbora strani na zboru in če obstaja, bo vložen na ta način. Sicer pa, kako rečeno, bomo zdali za to in privabili državljane in državljane, da oddajo podpis na upravni enote za zakon, da bomo podpis državljane in državljane vložili. Še eno kratko vprašanje. Danes poudarjate dialog z vsemi deležniki. V primeru družinskega zakonika, ko je šla vlada v dialog, pa v kompromis, ste ga načetko sprejeli, pa pol zrušili. Se zdi potem ta danes poziv v dialogu primeren? Ali... Tukaj navajte ni res. Mi smo bili vedno pripravljeni, da bomo čovno na vlada ne vam pove, ministrica, kolikokrat nas je povabila na sestanek, kolikokrat smo se pogovarjali in usklajevali na ministrstvu o predlogu družinskega zakonika. Glejte, te se sam težavno in jaz obžalujem, da tega ni bilo in želimo tudi na ta način dati zgled, kako se odprte vprašanje v družbi rešuje. Mi smo trdno prepričani, da je to dialog strpen, kulturen, spoštljiv. In to je pot, ki jo predlagamo, dajemo zgled in upamo, da bo to veljalo tudi za naprej. Kakšen pa je primeren izraz za istospolno skupnost, ki bi jo vi bili pripravljeni sprejeti? Zato sem vam pa zdaj pa prav hvaležen, da ste opozorili na to vprašanje. Poglejte, mi v predlogu zakona ohranjamo poimenovanje registrirana istospolna partnerska skupnost. Vendar to zgolj samo iz enega razloga, ker do sedaj v javnih razpravah še nismo zasledili enega soglasja strani homoseksualnih aktivistov in predstavnih organizacij istospolne osebe, kater izraz bi bil za njih pravi. Kakšno pravno poimenovanje za sklenitev te skupnosti, kakšno je poimenovanje te skupnosti in tudi nismo še slišali, kakšen obred si želijo. In tukaj le popolnoma odpiramo, je popolnoma prosta pot, da sami povedo, kaj želijo in da se potem tiste njihove želje tudi zapišejo v zakon. Tukaj le se nismo želeli utikovati, nismo želeli sami določiti, kaj bi se nam zdelo prav, bo želimo dobro. Hvala lepa. Če kdo želi, tale naš program. Hvala, kako bi s nami, Mira. Ne gre na razen. Tako da lahko vidite, del je bil realiziran na referendumu, ne, delček je pa še ostal. En del je. Hvala lepa. Še kdo? To me kratko. Mogoče še eno postpapirno, da? Ena, dva, ena, dva, ena, ena, dva.